Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Namreč v vročem in deloma še covidnem poletju 2022 je na podbudo glasbenega narodopisnega inštituta v Brežicah potekal mednarodni simpozij, 32. simpozij študijske skupine za etnokerologijo pri mednarodnem združenju ICTMD. Gre za osrednji mednarodno konferenco z področja etnokoreologije, plesne antropologije in pa sirodnih disciplin. Zbornik, ki je v celoti v angleščini, nosi tudi angleški naslov, bi v slovenščino prevedli kot ponovni premislek o ustvarjanju znanja in vključevanje izključevanja v plesnih skupnostih. Prispevki, ki so predstavljeni in vključeni v zbornik, obravnavajo torej dve ključni temi. Prva gre za ponovni premislek o ustvarjanju znanja v raziskavah, druga pa kako se v plesnih skupnostih vključuje in izključuje. To sta namreč tudi osrednja dela te knjige. Poleg tega ob koncu je prostor v knjigi namenjen tudi plakatom, ki so bili predstavljeni na simpoziju. Fotododatek pa ponuja vpogled v utelešeno izkušnjo dogodka, saj so ga nekateri simpozij doživeli le preko spleta. Zbornik obsega 49 prispevkov 53 avtorjev. Tematsko pa se prispevki navezujejo ne le na ljudske plese, temveč tudi onkraj, na različne plesne tradicije in umetniške performanse. Študije pa obravnavajo primere tako od Avstralije preko Azije z morda nekoliko večjim angažmajem evropskih tem, pa vse tja do Amerike. Zbornik knjiga je bila izdana ob sodelovanju Mednarodnega sveta za glasbene in plesne tradicije ali krajše ICTMD in pa glasbeno narodopisnega inštituta. Uredili sva ga Ana R. David in Rebeka Kunej, zamudno tehnično urednikovanje pa je prevzela Ana Vrtovec-Beno. Ob koncu želim posebno zahvalo nameniti tudi Nini Semolič iz založbe ZRC, ki za oblikovanje celostno podobe tako konference kot pričujoče knjigo, s katero se, kot je že Agata dejala, vizualna podoba navezuje na kinetografijo, plesno notacijo in tako lepo zaključuje to etnokoreološko zgodbo. Hvala lepa.